Živeli youtuberi, evo danes delam en poseben posnetek. Poseben posnetek zame. In sicer, zgodil se je spet en velik trenutek v mojem življenju, ki sem se odločil, da bom ga delil z vami. In sicer, ne vem če veste, ampak jaz sem že od malih let, ko sem bil mejhen, ne. Se pravi, pre 7 letih sem ugotovil, da moja strast so tudi videoigre. In sicer začelo se vse s tem, ko je moj stric, Ibro, iz Avstrije prinesel tako mehno igrico, na 2 gumba, to so še one stari iz 80-ih, pač stil igrc. In sem se zbudil zjutraj, prišel stric, dal mi igrico, škatla, odpakiram, prižgem, premikajoče slikce in zvok. Jaz sem bil takoj zaljubljen. Bilo je jutro, res na eno posebno jutro, ko sem jaz ugotovil, da bo mene celo življenje pratilo, spravo, da me bojo pratile igrice. In to jutro še posebej bilo posebno, ko je moj brat prvič ugotovil tudi, da nekaj piska. Ker on je pač spal in je slišal, da nekaj piska. In tako sem zarazil tudi mojega buraza. In od takrat naprej pač smo rastali. In ne vem, tam prvi, drugi razred, 7, 8, 9 let sem ugotovil, v bistvu, kaj je moj sošolec Sergej Halabarc. Živo Sergej, če se spomneš, je imel Commodore 64. To je za tiste čase bil en izmed najboljših računalnikov. Še posebej, pač to je ena taka tipkovnica, vse vam bom pokazal gor. Taka ena tipkovnica, ki je zraven bil disketar, to je bil že malo hujša zadeva, ali pa kasetar. In ta kasetar noter se ti do kasete, obične kasete, na kateri so bile igrce. In se prav spomnim, kako si mogel vtipkati v stran load, se kao load, dati kaseto, not play pritisnem in potem so ene črte bile na ekranu in začeli in si mogel vzeti šrafen cigar in včasih ni hotel dobro prebrati, ne, si mogel glavo štela šrafen cigar in to so bili pionirski časi naših začetkov igranja, ne. In si igral one igrce kocke, un zvok, legendarni Commodoreov zvok, kakor ga zdaj slište tukaj. In te igrce, jaz sem bil hooked, a ne. In pač ta Sergej, mi smo k njemu hodili, jaz sem k njemu, ampak vse veste, kako je prej mrtke zatežene Slovenke, ne smeš, moraš se učiti, ne smije noben pridati, pri meni so vsi prihajali. V meni doma je kdorkol hotel prijeti, jaz sem šel ven, kadarkol sem hotel, a eni so imeli zajebane starše, ne. In tako, da si molil Boga, da si bil pri njemu, se pravi, po šoli si šel, tisto urco, da si igral, dokaj njegova mrt ni prišla iz službe in pa si mogel jedan. Ne, katastrofa. No in pol s časoma, ko si malo starejši bil, si videl Nintendo sistem. Je prišel ven Nintendo, da vam pokažem. Ne. Spravo, to je ta zadeva. Nintendo sistem, še vedno ga imam. 8-bitna zadeva, ful dobra stvar, res zakon. Tukaj so igrce prišle. Legendarna igra. Zelda. Ne, to se da vnot. Vidite, to je ena igrica velika. V bistvu to ne vem, spoh koliko prostorov zavzame. V današnji telefon lahko daš milijon takih igric. Sprav Nintendo je prišel in to je imel... To je imel sosed. To je imel sosed, pač, jaz sem živel na Trnovem. Žiga, ne, Bogatun, Lunder Žiga. Bogatuni so bili, vse veste, fotor, arhitekt, mtka, ne vem, tajnica, karkol. On so imel vedno igrač, ne, in on je imel prvi ta Nintendo in mi smo ono, sanjali itak, da gremo k njemu igrat. In pač včasih smo šli igrat, ampak večinoma ne. In on moj kolega Amir, on je bil pač malo v liznu guzice in on je bil skos tam, a ne, mi pač nismo smeli tok. In to meni ni dal miru, ne. Dokrat, leto 88 prišel Gameboy, jaz sem bil v Poreču, sredaj ne 9 let in sem prvič videl enega otroka, ki je v bazenu igral in nekaj premakajoče slikice, ful dobra grafika, wow, kaj hočem. In pa sem ugotovil, ker pač moj bratranca in drug Amir je imel satelitsko televizijo in na Sky One, se pravi v programu, so bile te reklame za Mario, za Gameboy, mora imeti. Ampak takrat se veš, 8-9 let star, nimaš narja, prosaš fotra, mtko. In dokaj jaz nisem bil star, ne, 13 let sem šparil, ne, za Gameboy in meni fotr prinesel, meni bratu, bratrancu, tole čuda. Gameboy! Gameboy! Tole, kdo je imel tiste čase, se pravi tam,
okoli 90-ga pa naprej si bil največji jack. Tole je ta tester, klasičen Game Boy igrca Super Mario, zran si dubil pač Tetris. In to je bilo... Ma neviđeno čudo, to če si imel si največji jack, ne res rabo nič, niti jes, niti pit, nič, Game Boy. Pogledaj, največji problem je bil te baterije, ker pač mi nismo imeli znarja. In za baterije zbrati je bila kar kriza. Pač ta Game Boy sem pol imel nekaj časa in pa sem prek, včasih smo v Salamonu oglasnih gledali oglase, nismo imeli teh bog, ni bilo tega, ni bilo interneta, ne, si poklical in sem zamenil, ker sem se naličil Game Boy, sem zamenil za Nintendo, kar sem vam prej kazal. No in pol, zdaj tukaj pauza, da grem iskat. Evo me. Pol, ker sem bil pa 14 let, sem pa šparil dar in je meni foter prinesel iz službe. Super Nintendo! To! Da si imel to! Pri 14 letih! Pa to si bil tak car! Da če bi ga ženske takrat vlekle, da bi ga skos vlekle. Sam pač djeca niso in... Razumeš? Vsi so bili tvoji prijatelji. Ti si bil največji car, če si imel Super Nintendo. 16-bitna grafika. Se pravi, to je napredovalo od Nintendo 8-bitne naprej na 16. To je bilo zakon. Meni je to foto prinesel v Nemčiji. 3 tedne ga ni bilo doma. Vsak dan sem hodil, ker je bilo poleg, domov s kolesom, da je foto doma, ni ga bilo. Kaj si to Super Nintendo? To, Mario! Ker prvi sem Super Nintendo videl na gospodarskem razstavišču, kakšen let prej, takrat so bili pač včasih te semi igrač pa to, in ko sem jaz to videl, kjero, grafika, kao 3D, ali veš, vzadje se premika, kao 3D, ali sploh ni 3D, pa to je bilo ono, konca, ne. To ni original, Super Nintendo, ko sem ga imel, jaz sem ga kupil, mene 10 let nazaj sem si kupil, zaradi nostalgije, ampak nekaj tazga izgledal, sem dobil še tam 3 igrce, zraven fotra kupil ono v paketu. Ko je vzad se pravi igrce, kjer je so, to je bilo, gledaj, bili smo paralizirani, to smo igralka zmešani, Mario ta, Mario je bil najjači, F-Zero, ne, Ninja Kornjače, Metroid, Zelda, to je bilo fun. No, Super Nintendo zgleda pa tako, ne, tako, in pač igrca, disketa, zgleda pa tako, taj tenis pač. In ti si dal to not. In si tukaj dal power. Reset gumb. Če ni delal reset. Tako. To paš največja planta je bilo to. Ker si pihal, mogel si pihat, ker se je prah not nabral. In pač kontakti niso prijeli in ni delal. Si pihnil. In to je bilo majka. Super Nintendo. No in pa po Super Nintendo se je pa začela ena druga doba. V bistvu, da vam povem, pred vsemi temi igricami ful je bilo popularen. Zdaj bom obacil ta posnetek noter. Sam da grem dol posnet. Ful so bili popularni avtomati igralni, se pravi na žetone. In jaz kot en ljubitelj veliki igric, nostalgije, jaz sem pač rak po horoskopu, nostalgija pa to, sem si jaz obnovil en avtomat 2 let nazaj, naredil sem en projekt in sem si ga zrihtil. In pač to je bilo tako, ne, včasih smo igrali igrce, dokaj so prišli te domači sistemi, smo igrali igrce in smo se družali, ne. To so bili pač razni lokali s temi avtomati stoječimi in ti si pač kupil žeton in si dal noter, žeton in si igral, ne. In jaz kot otrok, da vam povedal eno zgodbico, bil sem star 7 let, črn ko ugelj, cigan se, vidite, res ono, črn, na kolesu, cela poletje. In pač jaz sem se po centru furil, ker jaz sem bil Trnova in sem videl tam, se pravi Čopova, Nazorjeva, pa je una, en lokal in not prijem in tako sami avtomati. Jaz, ker sem pršil, pa tako mulac, ono priješ duno, ne moraš sploh prijeti do tip, gore ekran gledaš. Uaaa, kaj je to? In tako vijem igrce, ono tako, hudo, ne. In kaj, jaz sem bil toliko znamen, da sem šel ven fehtat. Ka, za žetoni, prijem meni tam eni gospe reče, a date, ne vem, 100 dinarjev, kaj je že bolj, ona, ne. Jaj, domov na kolo šprint. Foter, tako, oči, jaz sem videl igrce, foter me je tako, Jurija stisnil, kaj je že bilo. In takrat sem jaz bil huk te igrce. In mi smo včasih kot molerija, mi smo bili skozi kol na kolesu. Ne, zdaj slišal sem zgodbo, v Zunso pred blokom, kao v štepcu in preklopil, mislim, povezali im računalnik, da so v Zun na računalniku, v Zun igrajo ljudje, otroci, ne, dosti.
Mi smo s kolesi hodili in so bili mali flipiči, veliki flipiči, mali flipiči so bili tam nasprot unega lokala, semafor, tam v mestu, tam so bili eni mali flipiči, mi smo mali flipiči, se pravi kao fliperi, flipiči, zato ker jih je bilo manj, ne. Veliki flipiči so bili pa na Nazarevi, tam jih je bilo pa ful, tam je bilo teh avtomatov postavljenih in ti pač kupil žetone in si igral, ne. In dosti ti tak mi nismo imeli denarja in kaj smo delali, veseli smo tam. Skoč sem vesel tam gledal, vam tam upu, če je kakšen žeton padel, najdu kakšen žeton in to je bilo moje otroštvo. Pa so bili avtomati pa rastri, tam kaj kino Bežigrad včasih je bil, tam zraven so bili ful avtomati, kaj je prišel Mortal Kombat van. Nem tam mene 14. Kino grafika! Oh, kar da pravi, Sub-Zero, Scorpion pa to, ne. To smo toliko denarja zagonili, res toliko. Pa smo pa začeli igrati na Šterno tukaj. Šterno tukaj pri Ježici. To je bilo pa prebazeno, to je bilo pa tudi avtomat. In na koncu, ko sem se preselil v Črnuče, se pravi ta Šteren, pa Buco. Znani Buco v Črnučah, Črnučani, spomnite se, ne? Buco tu sem tudi preživel. To se vse tam dogajalo, ne? 15. leta, se pravi 95. po je bilo pa. Je pa prišel ven PlayStation 1. No, jaz sem bil star 17 let, ko sem ga prvič videl v trgovini PlayStation. Itak mogu kupati, prišel domov. Konc. Ni več kaset, CD, na CD, daš CD od grafika, 3D, džojstiki, ej, halo, vibrirajo džojstiki, pritisneš, tepeš, ono vibrira, nora. In začela se je druga doba, Sony je naredil PlayStation in je začel počasi izrivati Nintendo, oni avtomati so itak pol počasoma izumrli, tega več ni, zato mladi sploh ne poznate tega in se je začela doba PlayStationa. In piratskih iger. PlayStation si kupil čip, si dal not in pa so snemali igrce in si preko glasnika kupil igrce. Si bil ves vesel pač, da si lahko igral. In jaz sem se pravil tam pa je na 17, 18 let in nabil PlayStation 1. To je bila taka siva zadeva, tukaj je slika. A ne, imel igrc, minil pištolo, strelil si. No in pa sem šel, pač, sem prodal vamo tamo, sem šel vojsko in so announcing PlayStation 2. Nova grafika, DVD, vertikalno stoji, hudo! In jaz grem kupiti sebi revijo v vojski. Revijo. Se pravi PlayStation revijo. Še v celofanu zavita PlayStation 2, prvi del, official. In jaz sem to kupil $2,400. $2,680 nevice. Pa cena, to je zdaj. Bogi, ne vem, 11 evrov, 12. Takrat je to bolj, kot da bi zdaj dol 30 evrov zaradio. In pač jaz sem pol masturberil v vojski na PlayStation in bodočo grafiko. To je bilo kao zvočniki dodatno, se pravi, se ne vem, če kaj vidite. Ampak Gran Turismo igrca, realna simulacija, kao špilov. Videl sem prvič nekrat Honda S2000. Pot nisam vedel in zdaj, če vidite to grafiko, zdaj je smešno to izpade, smešno. Se to se ne vidi, zdaj neč. Ampak skratka, jaz sem to imel, vidiš tukaj avtomobili, Gran Turismo in to je bilo... Wow! A ne, in celo vojsko sem jaz čakal Dynasty Warriors, Red Faction, prvi del. Sprav te reviji, marsike je bilo, pač kako kao evolucija od Caymana do PlayStation 2, pač igrača. A kablovi na džojstike, zdaj veste, da je vse, pač, kako bi rekel, na Bluetooth. In jaz sem prišel iz vojske, mi smo šli v Avstriju, jaz pa Rok, moj najboljši friend, in mi kupimo PlayStation 2, švercamo, itak takrat ni bilo mej, švercamo. Konc, DVD, konc, grafika, ludnica. Pa smo neki Neo Geo čip dal not, pa si mogel dati prav en CD not. Pa pol kopijo not, ker smo kopije itak ni bilo naraj za igrce. Pa je prišel en Masajah čip in zajebo me čovjek. Šolk me zajebo. Uvalil mi Masajah, pač 90 000, no pa sem drug PlayStation 2 kupil, katega sem prodal. Pa drug čip Masajah 2, DVD niso dobro delal. In pa ste pazite foro, kako sem jaz prodal ta PlayStation. Kao jaz prodajam PlayStation, meni mulci pridejo. Kao, a se dobimo, kupimo ti PlayStation, okej. Dobimo se na Petrolu dol zvečer. Jaz pridem. To je bilo leta ene 2003. In dva mulca Toyota siva celitka, če gledate frajeri. Po moja, upam, da ste se do zdaj opametili. In jaz kao prodam PlayStation in oni meni uvale ponarejen denar. Prodali sem ga za 60 € in oni meni uvale $55,000 ponarejenega denarja.
In spizdil je, dok sem se zavedel po noč, da je ponarejen denar. Panika! Za njimi ni. Ali još čez 2-3 tedna, itak specifičen auto, Toyota Celica, u Dravljama vidim. Vidim jaz ta auto, prijem do njih, mi se dobimo. Ne bom govoril, kaj vse bilo. In dobim jaz te pare nazaj. No in pa se je počas začela, končala, mislim, to smo še nekaj igrali, ta PlayStation 2 in pa je prišel tam leta 2007-2006 PlayStation 3. In PlayStation 3, to je pa tole čudo dol, ker je tam, ne vem, če okelo povečil, pač brez veze nevice, PlayStation 3, a ne, je pa ta zadeva. PlayStation 3 je pa ta zadeva. Ampak to je PlayStation 3 Slim. Jaz sem imel prvega ta velikega, 500 giga, pa je bil ta sreden, ta je ta velik. In to je zdaj PlayStation 3, ta najnovejši. Sprav tega imam kakšen let, ker enega sem dal v bratrancu, enega sem prodal, kaj crknu, pa take fore. In to je zdaj ta zadnji. No, in zdaj, pa pač ta PlayStation 3 je leto 2007, bila ful dobre igrce. In kaj je bila razlika med PlayStation 2 in med PlayStation 3? PlayStation 3 je omogočil Blu-ray, pa Full HD sliko, se pravi digitalno. To med dvojko pa med trojko je Amerika. In če hočeš trojko pač 100% izkoriščati, si mogel imeti LCD televizor. Itak prej smo imeli one kutije debele velike in grafika pač ni toliko pikselov bilo in si mogel LCD. In kaj si prvo sem imel PlayStation 3, pa sem imel še star TV Sony katodan, ki sem ga zaradil. Tam, ki sem bil star 18 let, sem v Julonu delal 29 nočnih, zato da sem si kupil 70 ekran, 50 kg težek televizor, ki mi je služil dobrih 10 let. In potem sem zamenil, sem si kupil LCD in to je bilo, glej, to je nebo in zemlja razlika. In PlayStation 3 mi je tudi veliko užitkov dol. Samo ugotavljam, da zdaj, koliko sem starejši, ne igram več toliko, ne da se mi, ampak ful sem ga uporabil za, vidite, za Blu-ray. Ne, za Blu-ray sem uporabil ga, ker pa zdaj pač prišel PlayStation 4, a ne, sem rekel, da mogu zamenjati, ampak ker so neki problemi, ni jih bilo. In včeraj se je zgodil ultimativni dan, ko sem jaz bil pač v Avstriji tak s kolegom in sem videl, da so dobili končno na zalogo. PlayStation 4. In zdaj imam najnovejšo zadevo PlayStation 4. Kutija veselja. Včeraj sem prav v Legu sem se in sem bil objemal, sem rekel, o, da se spomnim unega veselja, ki sem bil kot otrok, ki sem kaj tazga dobil, ki sem pričakal, ki sem ono čakal in sanju, da sem lahko kaj tazga, da mi je fotar prinesel, pa sem mogel še šparat, da sem fotru dol, da on meni kupil, dobar, to je bilo on, da mene nauči šparat, a ne, kar sem se zdaj pač naučil, s to imam vse te stvari, ker je šparam, ko delam, ne, ne trošim, ne pijem, ne kurvam se, ne pušim, a ne, ne zjalim okolo, a ne, ne, duvam denar v zrak, ampak jaz si pač nekaj kupim prvo še, zato jaz imam nekaj in meni ljudje, kako je dar ti, ajra. Glej, bod priden, špari, pa boš imel. Ne, ne bit priden, zjali, pa ne boš imel. In jaz sem si kupil PlayStation 4 in zdaj le bom jaz tole naredil en unboxing of PlayStation 4. Ok. Ajde, mi zdaj to vidimo, da jaz to ma podebljam. Jaz to povečam. Se pravi, tole je PlayStation 4. Prvič odpiram. Prvič odpiram. To tukaj ima eno lepo nalepkico. Jaz vedno škatle prišparam. Nikoli ne vržem v smeti. Zakaj? Tukaj je tako, če prodajaš, prodajaš škatlo, prodati je ful lepš, kot če ne. In tudi lastnik vidi, da si ti v bistvu bolj skrba. Taka, ta PlayStation 4 je čisto osnovan, brez igrc. Brez igrc, se pravi 500 giga prostorama, en joystick, osnova igrc nisem kupil, zakaj jih še ni toliko na tržišču. Pač z leti ratam bolj specifičen, postavljam, ne igram vse, ne da se mi igrati. Nekak mi zguba časa, sem če je res dober špil, koliko je rekel Luka Keržo, svaka čast. Last of Us, Last of Us, zdaj, kaj sem gel polet, to je en izmed najboljših špilov. Ali pa Heavy Rain. A ne, ta The Lost Souls, to je nekaj zdaj ta špil, no tega bi mogel igrati. Ali pa Uncharted, to so špili, ki jih jaz rad igram. Igram in tega res igram en teden, ki zmešam, uživam, ker je to film, ker je to muzika, ker je to zgodba. Meni se ne da tam neki
ne vem, ok, vsi so špili hudi, za meni se ne da tam 3 ure eno sobo iskat neki, pa 5 ur, da neki prideš, pa 10, ne da se to meni, nimam časa več. Jaz imam rad igrico, ki teče, ki ima lepo zgodbo, ki je zvok. In zato imam, meni se rekel, kako ste, 30 let, kam ta svet gre, ti imaš. Jano, nisem ti jaz kriv, če si ti zamorjen. Če si ti str po duši. Jaz vedno gledam svojih otrokov vse. Mi glumci sploh rabimo imeti otroka, da lahko igramo, da lahko karakter razvijamo, da lahko nekaj naredimo. Ti, če si str pa ono, ja veš, pa moraš od šulo, pa moraš zaposlice, pa moraš otroke, pa ženo, pa cel življenje posel kuča, pa pa umret. Brale, jaz ne grem se tega sveta, ne grem se, ker se lahko, da ne grem. A ne? Jaz pač uživam malo drugačen. Pač vi ste ono iz sela, pa ti variantaš, pa sam to, vidite. Jaz bi red malo naprej, malo drugač, jaz ne vem, nekako živim življenje. Vse otroci, pa to jaz bi imel že do zdaj, vse bi jaz imel. Sam jebi ga, žene, večinoma se imel same dronje. Kaj češ? Glej, nimaš kaj? Pa ni šlo. A upamo, da bo v budočeh malo, imam jaz planome to, ne govorim po kamerama, pa to, ampak pač kje sem ostal, igrca, PlayStation 4, unboxing, se pravi kutija fina, gledajte, lepo narejena, obrneš, očitno, če moja bosanska logika bo dojela, kako se to izvadi, mojega sam ven izlečeš. Vse veste, kako ga je težko izvuči, kaj ga trebaš, v sili. Aha, vidite, evo. Evo, evo, vadi se on, vadi. Evo, lepa taka embalažica. In seveda spet dodatno pakovanje. In gore, aha. Ajde, vidimo. Hopa! Evo ga. Se pravi, pride takole kutica, ajde uzme malo kamer, pa da jaz malo snimim takole s temle. A ne, malo bo lepše. Pa da se to skombinujem pol. Evo ga, in zdaj bom jaz takole malo unpacking. Prav tole tako zgleda. In kaj je prvo? Tukaj je joystick. Joystick, lepa zadeva. Vidite, joystick. Zapakovan. Zapakovan, ki imam. Ta joystick je malo drugačen, kakor ta star. Da vam prinesem še onga ta starga. Ne, evo ga. Ta star joystick. Pa to nov joystick. Se pravi, razlika je. Je razlika. Se pravi, tale ima tukaj nekaj za čeprkanje, se pravi za pipkanje. Če bo kakšna igrca bolj taka, da bo se lahko pipkal. In da so spremenili malo tele gumbe, malo so, se pravi, drugačni, ker ta joystick je že 3 generacije, enka, dvojka, trojka, isti. Sam da je tale pa trojki ratu brez kabla, prav Bluetooth, pa tukaj je drugi ta gumbek, a ne. Tale, malo povečal so ga, da finje v ruk, pa ne, a ne. Nekako tako, a so ga malo skoraj isti. Tukaj ima tudi ta gumb, vzad. Veš, tele stranski gumbi so drugačni, tole se da pritiskati, tukaj ima nekaj kao za neko kamero, neke pizdarje, kaj sem. Pogledajte razliko med tem pa med tem. Je razlika, ne? Je razlika. Prav gumbi klasika, x, trikotnik, kvadrat. Sam ni več tega gumba ostati, pa to, tudi gleda tukaj da je predstavljeno. Neki share gumba, share kao, če igraš igrce, ta share, ne? In takoj deliš pač po internetu, itak Facebook pa te fore. No, skratka, to je razlika med tem joystickom pa tem, ajde, gremo naprej. Prav to je joystick. Knjižice. Ne, vidite knjižice. Pač navodila, klasična. Gremo naprej in tukaj je PlayStation 4. Ajde, bom jaz zdaj vgasil tole čudo. Tukaj se potegne ven. Kutija, slušalke. Slušalke so se dobile, to kao nekaj sem bral za, kao če igraš prek interneta, a ne, uvališ, no daš uho, pogovarja se kao, fd ga, pucaj ga, jebo sve svoje, Znači, tu ne srejačene, so tu dobre igrce. Se pravi, to je da se pogovarjaš za multiplayer. Kabel za pont. Tale, joystick.
struja, se pravi elektrika za PlayStation, pa HDMI. Evo, HDMI kabel so zraven dal, veste kaj HDMI, včasih je bil SCART, a ne, zdaj je pač HDMI, pač ful dober kabel, da prenaša. In zdaj, in bogova trenutno najhujša scena na svetu. Da vidimo. Da vidimo unboxing. Jo, jaz fin. A majkom, radla majka, pogledajte to. Radla majka. A jaz fin. Takem stilu ima odrezana neka kocka. Malo odrezana kocka, malo je polirana, tukaj je dobro za prstne vtise. Žene se bojo pizdele, ko more pucat. Ful je velika, naprimer trojka je bila ful dražja. Tukaj ima ful ventilator, je šopa ven. Trojka je bila ful dražja, pa ful velika težka. Tale sploh ni toliko težek. Če primerjamo, naprimer, zdaj le bomo primerjali. Odbacim te kutje. Primerjamo trojko, pa štirko, se pravi. Ta štirka sploh ni toliko manjša, mislim, oziroma večja od trojke. Ja, tole je se pravi najnovejši PlayStation 3, tole je PlayStation 4. PlayStation 3, ta nov, je bil, mislim, ta PlayStation 3, on ta prvi, ta velik, fat verzija, je bil ogromen. Če pogledate zdaj, PlayStation 4, koliko je močen, pa je v bistvu prva izvedba, ki zihar bo manjši pršel, koliko je manjši. Se pravi, tukaj imaš emblem PS4. Tukaj se najdite. Mislim, zadeva, zdaj le moramo sprobati malo, igr snimam, ampak kaj bom dobil, bom kje posnel, pa vam bom pokazal. Dobar. Evo ga, moji youtuberi, upam, da ste bili zadovoljni, tale posnetek je malo trajil. Kaj ne rečem, jaz sem ful zadovoljen. Zdaj malo da vidim, kako Blu-ray predvaja, če kaj bolj igrce da vidim. Pravi si boljša grafika, upam, da bo. Hvala, ker ste se ogledali ta dolg posnetek. In če imate kakšno vprašanje, napišite, ne pozabite deliti posnetek, lajkati, naročiti se na moj kanal. In do naslednjič. Živjeli! Pa kaj ne rečem, dodajte me na Facebook, a ne? Pa tam na ta PSN store, čeprav ne uporabljam kaj preveč. A ja, fora tega je še, da tukaj moš plačati internet, tam pa ne, mamo in lopovsku. Res, no, za multiplayer moš plačati. Res, lopovsku za plus store. Tako da, nič, živjeli youtuberi, pa do naslednjič.